Takle, ne bomo zagrabila, ampak samo rokico daj. Da, pusti, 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 bo ati. Tak, pusti, spusti, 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 spusti. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Kak ste kaj danes v totih cajtah, ko je koronavirus? Mi smo zdaj šli v trgovino, mal je tule oba dva pančka tam v avti. Jaz pa čakam mamico, ker je šla v Lidla, ne? Malo po hrano, te pa je po enega notri spuša in jaz zdaj tule opazujem ljudi. Kak se to napravljajo, ljubi bog, ko to te vozičke vun jemljajo. Eni sploh ne znajo priklopiti, eni sklopiti vun, eni sploh se ne znajo se zmeniti, to je problem, ne? Plus tega je še pa dež, pa mrzlo, tak da virus ima kar lepe pogoje, da se širi. Ampak ostanimo pozitivno, zdaj bomo mi prišli domov, pa bomo odtisnili rokico od Lukasa, da bomo imeli en spominček na to, da je bil dojenček, ne? Liamček mi je prinesel kamero, pa je rekel, da moramo snemati, ne? Kaj bo zdaj pojavljal gledalcom? Zdaj bomo pa brateco odtisnili nogico. Ja! Brateco bomo odtisnili nogico, pa tebi rokico, če boš za akcijo. Ja! Baby art, to smo dobili kot darilo od mojih sodelavcev. In bomo ustvarili neki spominček za Lukasa pa Liama skup. Zdaj, če bo šlo za Liama skup, več da bo šlo. To še imaš pa v glitter, lej. Bleščice, baby art glitter. Sipaš, verjetno kafetik. Ja, tako da v bistvu zale, kaj mi moramo narediti, je samo tole, oj, pred to glino jo zmučkat, odtisne, pa pusti, da se posuši 5 dni, tak piše tam. Lejte to. Adijač. Ja, na, vtisni. Zdaj bomo pa rokico Liamu odtisnili tu notri. Takle, tu notri bomo odtisnili, vredi? Bo Ati dal, vredi? Ati. Takle, ne bomo zagrabila, ampak samo rokico daj. Tak, spusti zdaj, tak. Zdaj, pusti, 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 bo Ati. Tak, pusti, spusti, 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 spusti. Pa daj vun rokico. Ok, retry. Evo, drugi poizkus. Rahlo, zdaj bom pa rahlo dala. Ati. Ja, sprosti rokico, tak, tak, tak. Tak, spusti. Bravo. Superca. Superca. Še tule se pozna en delček Kiki Family Hoodija. Kiki Family pika shop. Ker imamo male otroke, se je Kiki Family odločil, da bomo naročili neki en paketek za naše, ta najmanjše. O, paketek, ja. Kuj Sanja se je skrila. Ni Sanja. Heidi pika SI, iz Heidi pika SI smo naročili ene lepe zadevce. Samo ali to, jaz moram malo odmekne, tako da se v Sanje videlo. Prvi artikel sva midva to naročila. Lejte, kako lepo. Za pozimi. Za vse tote starše bo to fajn prišlo. Zdaj lepo zimi, ko bote imeli dojenčke. Ne upaš vun it, pa kujter je pretežek, da bi ga vun nesli, pa notri ga zadekali. Te pa evo, lej, prav narečo, blazinica notri, daš v voziček, pa dojenčka notri, zabakadiraš, ho, kako je to toplo. Žatljček, igrač, je takle zgleda, lahko se špila notri v žatljčki, jo samo gor potegne, pa se ga lahko nese, pa pospraviš to. Evo, to je za starše perfektno. Ja, pa se oceli. Pa za male. Z igračami se oceli. Zanimivo. To je v bistvu podloga, pa ti daš otroka gor špilat, ne? In pa malo odpunjamo igrača za ti podloge in če se ti nada pospravljati, samo skup zapiš, pa je pospravljeno. Za starše, ko ne radi pospravljajo, samo z žokl na baj, pa gor cukni, pa se samo zapre. Pa daš kot, pa je pospravljeno. Vse kdo pa te rad pospravlja. Jaz ne, no. I to bo pa Liam ful rad se špilo, ker on je pa mor na avteke, mor. Ena simple igračka. Iiii, to se tomo, to še ne spila. Ja, gledam. Tako da to le... Aj, kak je dobro. Tu ti lej zbo znuncan, tak da... Wow! Kak dobro. Svetovno. Vam pa moram povedati, da Kiki Family vam lahko zrihtamo neki popust to pri toti njihovi trgovini. Pri Heidi.si samo vpišete kupon kodo KIKI10. Za 10% in popust. Točno tak. 10% dobiš zniženo. Koda je pa veljavna do 30.11. Torej točno en mesec imate cajta. Mi smo mori, pa tudi stvari. Sploh zdaj, ko imamo otroke. Oh, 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 oh.
Kjeri zmaga? Kjeri zmaga, beli? To ti zmaga! Oba! Zato tih avteko na dolg za roko koji tak. Otrojaci so šli zelo malo na obisk k ome pa dedeko. So se ati pa mami odločila, da se bo ta malo poigrala z airsoftom. Prej časi smo se drugače igrala, zdaj pač. Zdaj se bo drugače strelama. Tule so točke od 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sedina je največ točk vredna. Kdo trofi največ točk, tisti zmaga. Pilama se pa tule na hodnike. Bog ne da, da ker vstejno streli, ker bojo lukne. To je za tebe, vela, veš? Oh, vsak en strel. Kje si trofa? Štirka. Skoraj je bila sredina, skoraj je bila petka. Kaj pa, če bi bil črni 10, to da je pa če zato, ker je bil črni, mora imeti malo neko več. Te pa da je bo 10, evo, okay. Naj bo 10 točk. Kaj če ga trofim? Pa ne se mi norca dela, če malo nerodno držim pištolo. Ko je poknalo. Koji metla se je, tam ne vnjem žgala. Kom sem na trofa? O, trojko, trojko, bo boljši. Se zvedo tako strošim. Ajde, da vidimo. Petka. Fuck. Petkica. Jaz moram čarno trofice. Ajde, punca, se si pa nekaj vadla. Tak cukne roko, pa nam ne primiril, drže. Ko prava pištola, daj v dvojko se vstrelila. Ja, to ta pištola ima blowback. Ja, dokaj, veš tako, kaj se to naredi, jaz smerim sredino, ne? Uh-huh. Ampak pol mi cukne roko. Ja, ker pol, veš kakor ti, ko vidim, ko stiskaš na petelin, ne, ko stisneš, ja. Močno stisneš, pa gor cukneš. Ede. Pa žela finta, da si sredino trupo zdaj. Štirka. Nice! Kaj tebi to, ne? Ok. Da vem, ne morem obdržati, ker je preveč. Kaj da to ni možno, to ti hodiš nekaj luknice delati tu. Kapuco na glavo, tako Robin Hood. Kiki Family, pika, šop. Ajde, gangster. Kam smo ustalili? Štirkico. Nima štirka. Moje so same štirke pa petke, same pa trojke pa dvojke pa enke pa mimo. Ne. Kam? Že sicher izven teritorija. Mislim, da je bila petka, ne? Ja, pa rej. Ena petka. Tule je bila. Shit, ne? Kaj? Tu sem ga pa bila, tule je bila. Ker mi je dul me cukaj. Še ena štirka. Nice. Še ena štirka. Štirka je tvoja srečna številka, ne? Trojka, mislim, da je bila tule. Upam, da ste šteli, drugače čite nazaj pogledati, preštejte vse točke pa jih napišite v komentar. Po mojem sem nije zmagal, ne, ker same štirke pa same petke. Zmagam, zdaj se mi že 4 ure masaže dolžna. Se nismo rekla, da se gremo kaj za masaže. Sma rekla za masaže, špeč mašara, žarara, špeč mašažo. Še od zadnjič me nima zmasirala, tiste 2 ure. Rekla, vse bom enkrat. Vse bom, enkrat. Enkrat, ko bojo otroci že veliki, pa boš ljudi hoče. Zdaj še pa magazin spraznet, koliko še jih je imeti, ko notri ne vem. Se spomnite tudi slikice za tisti hardcore fani, ko ste še od lanskega leta naročeni na naš kanal Kiki Family. Mi smo risali toto slikico. Z rokami je Liam pockal, pa midva smo to pomagala. In je lepa umetnina. Spomini na Liamovo otroštvo. To moramo se isto Sanja narediti z Lukasom. Za tiste, ko ne vete kaj, airsoft, pač z onimi plastičnimi kuglicami se strelaš po poligoni in je to. Nisem nor, pa si ne, pravega rože kupujem, čeprav mod tak zgleda. Koga bomo pa zdaj kopali, Liam? Brateca bomo skopali, tu noč ga bomo dali v banico, pa ga bomo skopali, boš ga ti imel, ne? Luko gleda tak, zakaj se morem kopat? Zakaj se moramo kopat? Zato, da bomo čisti pa dišali. Pa da bo ta lepa za punce, ne? Bratec, gre v vodico. Laj, kak uživam jaz. Toplo, ne? Kak uživam jaz. Zelo uživam. Tak, vidiš, kak pomagaš. Kak si priden. Diši, ne? Ja. Takle, mi bomo malega zelo do konca umili.
To je to za današnji vlog, upam da ste uživali, kliknite like knofek. To je to, vidimo se kmalo, do takrat pa Kiki Family da vas ima rad. Ćao, This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you, 'cause when it's all over